Lepo pozdravljeni v oddaji Šola z okusom. V eni izmed prejšnjih oddaj smo podrobneje predstavili knjižico receptov Preprosto po babičino, ki jo še vedno lahko kupite na šoli in s tem obogatite šolski humanitarni sklad. Ker je naša šola tudi UNESCO šola, že vrsto let skrbimo za ohranjanje kulturne dediščine in UNESCO-vih načel, predvsem pa skrbimo za posvojeni UNESCO spomenik, in sicer so to slovenske narodne jedi. Nekatere izmed njih bodo dijaki pripravili v šolski kuhinji, zato poglejmo k njim. Slovenskim narodnim jedem na šoli namenjamo posebno pozornost. Ob tem poudarjamo, da so sveže in lokalno pridelane sestavine zelo pomembne. V sodobnem času jih pripravljamo in predstavljamo kot del naše prehranske in kulturne dediščine. Zanimalo nas je, kaj pravi zgodovina o zelo priljubljeni slovenski jedi, prekmurski gibanici. Prispevek je pripravila Petra. Prekmurska gibanica je posebnost med sladicami, ki jo uvrščajo med nacionalne kulinarične dobrote. Ta stara prekmurska praznična in obredna jed se je v pokrajini ob Muri uveljavila že v zelo starih časih. Najstarejši pisni vir sega v leto 1828, ko je bila gibanica omenjena kot posebna jed, ki na svadbi nikakor ne sme manjkati. Prav tako so jo postregli ob večjih opravilih. Iz zapisa je razviden tudi nasvet, da gibanico razrežemo na trikotne kose in jo v velikem kupu postavimo na mizo. V povesti o dobrih ljudeh je gibanico uvekovečil prekmurski pisatelj Miško Kranjec leta 1972. Zapisal je: Ležala je pred njim pisana, rumeno-bela in makova, ponekod še vsa kipeča, pomazana smetano in potresena s sladkorjem. In še v nebesih bi žaloval po njej, če bi jo moral pustiti celo na svetu. Ministrstvo za kmetijstvo Republike Slovenije je prekmursko gibanico zaščitilo kot živilo z označbo višje kakovosti. Od leta 2010 je zaščitena tudi na evropski ravni kot zajamčena tradicionalna posebnost, zato je prodaja dovoljena samo certificiranim proizvajalcem. Lepo pozdravljeni v naši kuharski oddaji. Danes vam bomo z rokom pripravila prekmursko gibanico. Če kar začnemo, za krhko testo potrebujemo jajca, maslo, moko, vino ter nekaj sladkorja. Potem pa potrebujemo za nadeve. Sprva, če vam predstavim, potrebujemo jabolčni nadev, skuti nadev, orehov nadev ter mako. Za jabolčnega pa potrebujemo jabolka, sladkor, cimet, nekaj vaniljevega sladkorja ter kislo smetano. Potem za skuti nadev potrebujemo skuto, sladkor ter kislo smetano. Če nadaljujemo z orehovim nadevom, potrebujemo orehe, prav tako sladkor ter tudi kislo smetano. Ter tudi za makov nadev potrebujemo mak, sladkor ter kislo smetano. Potrebujemo pa še za plasti lesnato testo oziroma vlečeno. Tako, če bomo kar začela, jaz bom pripravil krhko testo z moke. Jaz pa bom narival jabolka. Ubijemo 2 jajci. Tako. Ter naribamo maslo. Tako. Naribamo maslo. Maslo naribamo, da lažje zagnetemo testo. Nato še bomo dodali sladkor ter ščepec sladkorja ter vino. Tako, ga porazdelimo
še naribamo ostalega. Jabolka smo prej seveda oprali ter olupili. Nato smo jih dali v okisano vodo, da nam seveda ne porjavijo oziroma oksidirajo. Sedaj dodam v testo nekaj sladkorja. Tako, ter sedaj zamesimo testo. Tako, dodamo mu še nekaj vina. Sprva ga pričnemo mesiti v skledi, nato pa lahko nadaljujemo kar na pultu. Tako, sedaj pa nadaljujem na pultu. Krhko testo je seveda potem najbolje razvaljati med dvema plastema peki papirja. Tako, zato bom sedaj še samo skočil po peki papir. Tako, jabolka imamo naribana. Tako, tukaj imam dve plasti peki papirja, med katerega bomo dali testo. Mislim, da ne bomo potrebovala celega. Tako da izvoli. Boš podal še valjar. Tako. Peki papir razpognemo po površini. Damo ven testo. Ga malo širimo. Na to damo drugi peki papir in testo razvaljamo. Hvala. Tako, razvaljamo v širini pekača. Tako. Obrnemo, izvoli. Sedaj pa kar lahko s pomočjo peki papirja testo damo v pekač in ga porazdelimo po pekaču. Če kar začnemo, sedaj bomo pripravila jabolčni nadev, še ti dodal sladkor in vse ostale sestavine. Jaz pa se bom kar lotil skutinega. Še vaniljev sladkor, ter cimet. To bomo premešala. Tako, najbolje se je pomagati z dvema žlicama. Boš sedaj kar dal pekač. Jabolka lepo razporedimo po testu. Lahko sicer malo bolj debelo naredimo, ne? Ja, ker imamo jabolk dovolj. Pustimo pa še si jih za eno plast. Vsaj vsake plasti damo po dve. Tako. Lahko še dodamo nekaj sladkorja za povrhu. Ter porazdelimo kislo smetano. Tako. Umažemo kar.
Sedaj bomo podala testo noter, boš mi kar dal. Tako. Hvala. Sedaj se lotimo skutinega nadeva. Skuto smo predhodno pretlačili. Sedaj jo bomo pa dali noter. Na koncu na vrhu pa bomo dodali še sladkor. Da dobi skuta lep, sladek okus. Tako. Pustimo sije za 2 plasti. Tako. Dodamo še sladkor. Bom prijel. Ter dodamo še tudi kislo smetano. Dodamo spet Novo plast testa. tako. Sedaj damo orehov nadev, boš mi podal eno žlico, prosim. Seveda. Izvoli. Hvala. Trosimo z orehi. Po vrhu pa seveda še sladkorjem ter kislo smetano. Tako. Dodamo malo več, saj imamo dovolj orehov. Tako. Na to še damo spet kislo smetano. Tako. Damo plast, novo plast testa. Tako, hvala. Sedaj pa damo makov nadev. Boš mi podal spet eno žlico, prosim. Hvala. Spet posujemo. Seveda spet dodamo sladkor ter kislo smetano. Tako. Tako spet dodamo kislo smetano. Če mi jo boš podal, prosim, nekaj še imam tam. Evo ga, izvoli. Tako. Hvala. Tako, pripravimo si spet novo plast testa. Tako. Sedaj se spet lotimo jabolčnega nadeva, v katerega smo dali cimet, vaniljev sladkor. Tukaj za to sedaj ne rabimo uporabiti sladkorja. Tako. Odstranil. Tako vse skupaj lepo enakomerno razporedimo po testu. Tako. Premažemo s kislo smetano. Premažemo s kislo smetano. Pripravimo si spet novo plast testa. Tako je. Sedaj sledi spet skuti nadev. Skuto razporedimo lepo v testo. Ter seveda na vrhu spet dodamo sladkor ter kislo smetano.
Tako. Najbolje, da porabimo ves nadev. Tako. Sladkamo. Tako. Zdaj sledi spet orehov nadev. Tako. Razporedimo lepo. Dodamo spet sladkor ter kislo smetano. Zapomnimo še robove. Tako. Imamo kislo smetano. Tako. Sledi še ena plast testa. Tako. Sledi mak. Tako. Mi boš potem še razmešal, prosim. Tako. Tako. Spet mak sladkamo. Ter seveda dodamo kislo smetano. Tukaj sedaj ne moremo preveč mazati. Dodamo jo samo po žličkah. Saj se bi nam preveč prijemal mak na površino. Tako. Sedaj še dodamo eno plast testa, ter ga premažemo. Premažemo s kislo smetano ter na koncu dodamo sladkor. Tako. Seveda, ko je že pečeno. Tako. Lahko čisto malo sladkamo. Tako. Ter sedaj damo peč in pospravimo delovno površino. Tako. Evo. Sedaj bomo odrezali robove. Pazljivo. Tako. Prosim, daš en krožnik. Tako, odstranimo robove. Tudi na tej strani storimo tako. Ter izrežemo kocko. Tako. Položimo na krožnik. Pasujemo s sladkorjem. Tako. Ter naša gibanica je pripravljena. Ter dober tek. Dober tek. Če se boste odločili preizkusiti naš recept za pripravo gibanice, je to lahko prvi korak do tega, da se morda udeležite vsakoletnega ocenjevanja prekmurske gibanice in se potegujete za priznanje in za certifikat, s katerim se rad pohvali vsak gostinec. H kosu dobre gibanice se nedvomno prileže bela kava, zato si sedaj poglejmo postopek za njeno pripravo. V tem delu se je izmojstrila Patricija. En lep dober dan, sem Patricija in dnes je moja naloga, da vam povem nekaj malega o belem kafeju in o zajtrku, ki ga že vsi komaj čakamo, pravi velikonočni zajtrk. Tak, prvo bomo postegli kafe.
Belo kafe je pravzaprav kavni nadomestek, ki pa ga dobimo iz sproženih žit, cikorije in podobnega. Tota vrsta kafeja je sicer malo pozobljena v svetu toplih napitkov, zato ker jo marsikumi malo zamudno kuhate, pa tudi toga se hitro navodiš. Samo belo kafe je proizvedeno iz mešanih kavovin in raznih surovin, kot so cikorija in ječmen, brez nekaj konzervansov ali pa umetnih dodatkov. Tak, bomo kar posegli belo kavo. Izvolite. Izvolite. Sam postopek belega kafeja pa je tokšen. Najprej neko določeno količino vode zavremo, dodamo 2 žlice žitnega kafeja, pa vse skupaj pustimo na ognju, da vse lepo zavre. Potem čez nekaj cajta ogenj malo zmanjšamo na minimum in pustimo še, da tako lepo počasi vre 5 minut. Pol v določen neki lonček vlijemo mleko, ki jo malo segrenemo, predtem pa ta lonček malo z vodo splohnemo, to pa zato, ker se nam mleko ne prime gor. Dodamo mleko, lahko. Izvolite. Smem? Lahko. Hvala. In seveda na koncu po želji še cukramo. Tak, naše belo kafe je pripravljeno, to pa je odličen napitek za začetek enega takega dolgega delovnega dne. V strežbi so pripravili še en prispevek. Več o postopku in razlogih za dekantiranje rdečega vina bo povedal Žan. Lep pozdrav, sem Žan Pem in danes vam predstavil dekantiranje rdečega vina pred gosti. Dekantiranje je poseben izraz za odstranjevanje usedline od vina. Usedlina je naravni pojav v vinu, ki se pojavi med staranjem. Predvsem je znan za rdeča vina, saj vsebuje veliko taninov in barvil. Tanine in barvila se skupaj vežejo in nastanejo usedline. Gostov tega nikakor ne smejo ponuditi, gost tega ne more konzumirati. Obstajajo par pravil za dekantiranje vina. Dekantiramo vina samo tista, kaj imajo usedlina, zaradi tega, da ne zamenjujemo dekantiranje z zračenjem vina. Dekantiramo vina tik, preden ga postrežemo, oziroma uro prej. To sta 2 postopka. En postopek je zato, da se vino obseže manj kisika in da ne izgubi vseh arom, ki jih dobi med staranjem. Nekateri pa pravijo, da je pravilno, da vino se s kisikom poveže in da arome še bolj povežejo skupaj med seboj. Tako, zdaj pa bomo kar pričeli. Najprej seveda moramo iti v klet in po naročnikovi želji, ki je danes gospod, vzamemo vino in ga prenesemo čim bolj mirno v prostor, kjer bomo ga dekantirali. Vzamemo ročni prtiček, košarico z vinom postavimo v levo roko in odidemo pred gosta in predstavimo vino. Vino vedno predstavimo na levi strani gosta. Lep pozdrav! Danes bomo postregli Barbelo, letnik 2011, stopnjo sladkorja suho, regija Vipavska dolina, natančneje Vipavska klet. Vedno tudi pokažemo zadnjo stran. Tako, zdaj pa lahko začnemo z odpiranjem steklenice. Najprej vzamemo odpirač in z nožem na odpiraču odstranimo PVC folijo. PVC folijo odstranimo na krožnik. Pokrovček obrišemo,
saj med starjem nastanejo gnilobe. Tega ne bomo več potrebovali, zato odstranimo podvoziček. Vzamemo odpirač in zavrtimo v zamašek. Plotovinasti zamašek moramo odpreti do 3/4. Tako, zdaj smo odprli do 3/4. Nato odpirač odstranimo. Odpirača ne potrebujemo več, zato ga odstranimo podvozek. Plotovinasti zamašek odstranimo s papirnato brisačko. Ga povonjamo, če nima pravega vonja, seveda moramo odstraniti vino in prinesti novega. Pokrovček damo na krožniček in ga odnesemo k naročniku. Izvolite. Vino dekantiramo po vratu karafe. Tako. Najprej dekantiramo samo malo vina, da uvinimo vino. Parkrat zavrtimo karafo. Dodamo še malo vina. In ovinimo kozarce. Kozarce ovinimo zaradi arome. Vino pogledamo proti svetlobi in ocenimo, če je dobro. Ga tudi povonjamo. Ovinjene kozarce odnesemo k gostom. Izvolite. Izvolite. Tako, zdaj lahko nalijemo vso vino v karafo. Prižgemo svečo in vedno gledamo ob robu, da zraven vina ne pridejo sedline. Tako, vino parkrat premešamo in nalijemo gostom. Čeprav imajo pri tem seveda ženske prednost, najprej nalijemo naročniku. Potem gremo gospe in ji nalijemo ostali in nalijemo celotno steklenico. Zdaj se vrnemo nazaj k naročniku in mu dodatno nalijemo. Tako, to je postopek dekantiranja vina. Naj vam tekne. V današnji oddaji smo s poudarkom na narodnih jedeh želeli spomniti, kako bogata je naša kulinarična dediščina. V hitrem tempu življenja se vse pogosteje zavedamo, da je zdrava in pravilna prehrana zelo pomembna. Veseli bomo, če nam boste poslali kakšen recept,
ki je del vaše družinske tradicije, da bomo z njim obogatili šolsko zbirko receptov ljudske prehrane. Na koncu se od vas poslavljam z mislijo, da si je za vse obroke potrebno vzeti dovolj časa, kakor tudi za ljubezen, za katero tako ali tako pravijo, da gre skozi želodec. Nasvidenje do prihodnjič.